Georg Wilhelm Friedrich Hegel, Kdo misli abstraktno? Misliti abstraktno, sovki p, reši se, kdor se more. Že kar slišim, da tako vpije izdajalec, ki ga je kupil sovražnik, ki tale sestavek razglaša zato, da se bo tu govorilo o metafiziki. Kajti metafizika je beseda, tako kot abstraktno in malo ne tudi mišljenje, beseda, pred katero vsakdo bolj ali manj pobegne, kot pred bolnikom s kugo. Ni pa mišljeno tako hudo, da naj bi se tu razlagalo, kaj naj bi bilo misliti in kaj abstraktno. Lepšemu svetu ni nič enako neznosno kot razlaganje. Meni samemu je dovolj grozno, če kdo začne lagati, saj za silo vse sam razumem. Tu bi bilo razlaganje mišljenja in abstraktnega tako in tako že povsem odvečno. Kajti ravno samo zato, ker lepši svet ve, kaj je abstraktno, pred njim beži. Tako kot nisi željan tistega, česar ne poznaš, tega tudi ne moreš sovražiti. Tudi ne bo šlo za to, da bi hoteli doseči spravo lepega sveta z mišljenjem ali z abstraktnim. Denimo tako, da bi pod videzom lahkotne konverzacije utihotapili mišljenje in abstraktno, tako da bi se neprepoznano in prav, ne da bi zbudilo odpor, priplazilo v družbo, ter bi to družba sama neopazno potegnila vase ali, kot rečejo švabi, požlampala in bi zdaj avtor tega zapleta razkril tega sicer tujega gosta abstraktno, ki bi ga vsa družba bila pod drugim imenom obravnavala in pripoznavala kot dobrega znanca. Takšne scene prepoznavanja, s katerimi naj bo svet proti volji poučen, vsebujejo neopravičljiv faktor, da obenem zbujajo sram in da si je vodja mahinacije hotel z umetnijo pridobiti malce slave, tako da oni sram in ta napuh odpravita učinek, saj kajpak suneta stran nauk pridobljen za to ceno. Tako in tako pa bi bilo pokvarjeno že delanje takega načrta, saj njegova izvedba terja, da beseda uganke ni vnaprej izrečena. To pa se je že zgodilo z naslovom. Če bi ta sestavek nastopal s to ukano, bi besedi ne smeli nastopati takoj na začetku, temveč bi morali kot minister v komediji, skozi vso igro hoditi okrog v površniku in ga šele v zadnjem prizoru odpeti, da bi se tako ven zasvetila zvezda modrosti. Odpenjanje metafizičnega površnika bi se tu niti ne obneslo tako dobro kot odpenjanje ministrovega, saj to, kar bi spravilo na dan, ne bi bilo več kot nekaj besed. Saj naj bi bilo tisto najboljše v zabavi pravzaprav to, da bi se izkazalo, da je imela družba stvar samo že zdavnaj v posesti. Na koncu bi torej dobila le ime. Nasprotno pa je ministrova zvezda nekaj realnejšega, pomeni mošniček z denarjem. Kaj je mišljenje, kaj abstraktno, da to ve vsak navzoči, se v dobri družbi predpostavlja in v takšni se nahajamo. Vprašanje je le, kdo je ta, ki misli abstraktno? Kot smo že opozorili, sprava navzočih s temi rečmi od njih pričakovati, da bi se ukvarjali z nečim težkim, nagovarjati njihovo vest, da so lahkomiselno zanemarili nekaj, kar bitjem, obdarjenim z umom, pritiče po položaju in stanu. Marveč je namera doseči spravo lepega sveta samim seboj, če si drugače ne dela očitkov zaradi tega zanemarjanja. Ima pa vendar vsaj intimno neki respekt do abstraktnega mišljenja kot nečesa visokega in od njega odvrača pogled, ne zato, ker bi mu bilo premajhno, temveč, ker mu je previsoko, ne, ker mu je prenizko, temveč, ker mu je preodlično, ali obratno, ker se mu zdi, da je to neka espes, nekaj posebnega,
nekaj, s čimer se na splošno v družbi ne odlikuješ, tako kot bi se recimo z novim okrasjem, temveč bi se celo iz družbe izključil, kot recimo z revnimi oblačili ali pa tudi z bogatimi, če so dragulji v nakitu pritrjeni na nemoderen način ali pa, če je vezenina še tako bogata, je pa že dolgo staromodna. Kdo misli abstraktno? Neomikani človek? Ne, omikani. Boljša družba zato ne misli abstraktno, ker je to prelahko, ker je to prenisko. Nisko ne po zunanjem stanu, ne zaradi praznega delanja imeniten, da bi se spravil stran čez tisto, česar ne premore, pač pa zaradi notranje majhnosti zadeve. Predsodek in spoštovanje abstraktnega mišljenja sta tako velika, da bodo fini nosovi tu naprej vohali satiro, vendar, ker so bralci lista Morgenblatt, vedo, da je za satiro razpisana nagrada in da bi jaz verjel, da jo zaslužim in bi rajši za njo konkuriral, kot pa da bi tu že brez nadaljnjega razdajal svoje stvari. Jaz pa moram za svojo tezo navesti le primere, za katere bo vsakdo moral priznati, da jo vsebujejo. Torej, morilca peljejo na morišče. Za preprosto ljudstvo ni nič drugega kot morilec. Dame morda pripomnijo, da je krepak, lep, zanimiv moški. Ono ljudstvo se zgraža na to pripombo. Kaj? Morilec pa lep? Kako lahko kdo tako narobe razmišlja in potem reče, da je morilec lep? Tudi vi niste nekaj mnogo boljšega. To je moralna pokvarjenost, ki vlada med odličniki, bo morda dodal duhovnik, ki pozna temelj reči in pozna srca. Poznavalec ljudi preiskuje pot, po kateri je šlo izoblikovanje zločina, najde v njegovi zgodovini, v vzgoji, slabe družinske razmere očeta in matere, kakšno neznansko trdoto, s katero je bil ta človek kaznovan za lažji prekršek in ga je ogorčila zoper civilni red. Prvi povratni učinek, ki ga je iz tega reda pregnal, je naredil to, da se more vzdrževati le še zločinom. Seveda lahko obstajajo tudi ljudje, ki bodo, če bodo to slišali, rekli, ta hoče opravičiti tega morilca. Spomnim pa se, da sem v mladosti slišal nekega župana jadikovati, da pisci knjig ženejo predaleč in povsem iztrebljajo krščanstvo in to, kar je prav. Nekdo je napisal zagovarjanje samomora, grozno in pregrozno. Iz nadaljnjega spraševanja se je izkazalo, da je bilo mišljeno trpljenje mladega Werterja. To pomeni abstraktno mišljeno. V morilcu ne videti nič razen tega abstraktuma, da je morilec, in prek te enostavne kvalitete zbrisati vse ostalo človeško bitje na njem. Povsem drugače neka fina, občutljiva lajpciška skupnost. Kolo in zločinca, ki je bil van vpet, je posula in prepletla zvenci cvetja. To pa je spet nasprotna abstrakcija. Kristjani pač lahko uganjajo rožno križarstvo ali celo križno rožarstvo, ovijajo križ z rožami. Križ je to, kar vislice in kolo, ki pa je zdavnaj postal svet. Izgubil je enostranski pomen biti orodje, onečaščujoče kazni in pozna nasprotno predstavo najhujše bolečine in najglobljega zavrženja skupaj z najveselejšo radostjo in najdobrotnejšo častjo. Nasprotno pa je lajpciško okrašenje z upletanjem vijolic in maka nekakšna kot sebujeva oprava, neke vrste klavrna medsebojna znosnost sentimentalnosti in slabega. Čisto drugače sem nekoč slišal neko preprosto starko, žensko iz obožnice, kako je ubila abstrakcijo morilca in ga naredila živega za čast.
Odsekana glava je bila položena na tnalo in sijalo je sonce. Oh, le kako lepo, je rekla. Sonce božjega usmiljenja daje blesk Binderjevi glavi. Ti nisi vreden, da te sonce obsveti, rečeš Fakinu, na katerega si se razjezil. Tista ženska je videla, da je Morilčeva glava obsijana s soncem in da je tega tudi še vredna. Povzdignila jo je s kazni obglavljenja v sončno milost božjo, spraveni vzpostavila s svojimi vijolicami in svojo sentimentalno nadutostjo, temveč je v višjem soncu videla njega povzdignjenega v milost. Stara, vaša jajca so preležana, reče nakupovalka branjevki. Kaj, ji ta odvrne, moja jajca preležana? Mogoče je ona preležana. Ona bo to govorila o mojih jajcih. Ona. Mar niso njenega očeta na deželni cesti požrle uši? Mar jo ni njena mati podurhala s Francozi in njena stara mati umrla v ubožnici? Zrihtaj si k tej gizdavi ovratni ruti celo bluzo. Se že ve, odkot ima to ruto in svoje kapice. Če bi ne bilo oficirjev, bi zdaj marsikatera ne bila tako napucana. In če bi milostive gospe bolj gledale na gospodinjenje, bi marsikatera sedela v kehi. Naj si vsaj luknje v nogavicah pokrpa. Skratka, niti trohice dobrega ne pusti na njej. Misli abstraktno in jo subsumira po ovratni ruti, kapici, bluzi in tako naprej, pa po prstih in drugih delih telesa, pa tudi po očetu in vsem sorodstvu. Čisto samo pod hudodelstvo, da je menila, da so jajca preležana. Vse na njej je skozi in skozi obarvano s temi preležanimi jajci. Nasprotno pa bi tisti oficiri, o katerih je govorila branjevka, če bi bilo sicer na tem res kaj, kar je zelo dvomljivo, utegnili na njej dobiti za gledanje čisto nekaj drugega. Če z dekle preidemo na služabnika, ni noben služabnik na slabšem kot pri možaku iz malega stanu in z malimi dohodki in tem bolje na boljšem, čim odličnejši je njegov gospod. Navadni človek misli spet abstraktneje, dela se odličnega nasproti služabniku in se do njega obnaša le kot do služabnika, tega enega predikata se trdno drži. Najbolje se služabnik počuti pri Francozih. Odličnik je služabnikom familiaren, Francoz je z njim celo dober prijatelj, če sta sama, ima služabnik celo glavno besedo. Poglejmo le Diderotov Jacques et son maître. Gospod ne dela nič, razen da jemlje ščepce tobaka in gleda na uro, ter pusti služabniku prosto pot vsem drugem. Odličnik ve, da služabnik ni zgolj služabnik, temveč da ve tudi mestne novice, pozna dekleta, ima v glavi tudi dobre nasvete. O tem ga sprašuje. In služabnik sme povedati, kaj ve o tistem, po čemer sprašuje principal. Pri francoskem gospodu sme služabnik ne samo to, temveč tudi načenjati snov, imeti in zatrjevati svoje mnenje, in če gospod kaj hoče, to ne gre kar z ukazom, temveč mora služabniku najprej razumno pojasniti svojo voljo in mu dati dobro besedo za to, da bo njegova beseda obveljala. V vojski nastopa ista razlika. Pri Pruski je mogoče vojaka tepsti, on je torej mrha. Saj kar ima pasivno pravico biti tepen, je mrha. Tako velja navadni vojak za abstraktum pretepalnega subjekta, s katerim se mora ukvarjati gospod, ki ima uniformo in port d'epée in to je, da bi se predal hudiču.